Dobrodošli v podkastu Mladost na kmetiji. Moje ime je Marko Mesojedec in z nami je nov sogovornik v novi epizodi, ki pravi: življenje na kmetiji je super. Lepo je, ker si že od majhnega v naravi, prideluješ hrano in jo znaš zato tudi ceniti. Poleg tega pridobiš delovne navade, ki ti ostanejo za življenje. Tako pravi naš sogovornik v novi epizodi podcasta Mladost na kmetiji, ki je tudi predsednik Društva podeželske mladine Primorska, Martin Žbogar. Lepo pozdravljen, Martin. Dobar dan. Prihajaš z Hribovske gorske kmetije iz vasi Kanalski Lom v občini Tolmin in izhajaš iz velike družine s 7 otroki. Si študent zootehnike ali nakratko znanosti o živalih na Biotehnički fakulteti v Ljubljani. Ja, 7 otrok v družini, torej vaša družina je, lahko rečemo, zelo velika, ampak ti si pa najmlajši med njimi, drži? Je tako, ja. In še vsi otroci živite doma oziroma kako je s tem? No, tako je, med najstarejšim bratom in mano je 15 let razlike, tako da vsi več ne živijo doma. Ta najstarejši brat se je že odselil, živi v Tolminu, ima tam tudi službo, poleg tega tudi ena sestra se je že poročila, živi v Goriških Brdih in ima tudi že 3 otroke. Ostalih 5 smo pa za zdaj še doma. No in ne poveva našim poslušalcem in poslušalkam, da se bodo lažje predstavljali. Tale pogovor poteka v eni prav posebni sobi, kjer je oziroma živi tvoja babica. Noter vidimo je krušna peč in res tako oprema, kot je veljala nekdaj za kmečke hiše, kaj ne? Ja, tako. V bistvu je narejena malo bolj po starem, oziroma je ostala tako, kot je bila narejena že nekaj let nazaj. Mi sicer živimo v drugem stanovanju, v isti hiši. Tu je pa pač tako bolja, res tisto pristno, kmečko okolje. Ja. Kako pa bi predstavil na kratko vašo kmetijo? Zdaj vidimo in slišimo tule na vaših travnikih ali tudi senožetih, ne, kot vi pravite, krave moznice, torej se ukvarjate živinorejo pretežno. Ja, tako je. V bistvu tu smo na kmetiji, ki se reče v bistvu domačija pri Robanku. Imamo 40 krav moznic, poleg tega redimo seveda zraven še vso plemensko živino za obnovo črede. Obdelujemo okrog 45 hektarov travnikov. Niv nimamo, ker pač živimo v hribih in bi se mogli za nivske površine voziti v dolino, najmanj 7 km proč. Imamo okrog 30, imamo pač prav v lasti, ostalo imamo v najemu. Imamo pa poleg tega še okrog 20 hektarov gozda. Poleg tega smo pa še člani agrarne skupnosti, v okviru katere imamo tako gost, kot pa tudi pašno skupnost, kjer poleti pasemo telice. Ja, dejal si Hribovsko-gorska kmetija, potem je ta pridelava tudi krme za živino, je kar nekoliko bolj težka, kot če bi bili ravninska kmetija. Ja, seveda, je pač drugač. Hvala Bogu se da večino obdelati s traktorjem, nekje pa tudi senožeti, to so pač strmi travniki, ki jih s traktorjem ne moreš kositi in zato jih potem s temi samohodnimi kosilnicami kosimo in to samo enkrat na leto, tako da se pač ti travniki ne zaraščajo. Torej to pomeni, da vaše krave niso, mislim, so v hlevu, ampak niso pa ves čas v hlevu? Ja, naše krave po zimi normalno so v hlevu, jih krmimo v hlevu, poletje pa za krave glavni obrok paša, ker imamo okrog hiše kar veliko bregov, ki jih ne moramo kositi, so pa primerni za pašo in zato jih vsak dan po jutranji molži gonimo na pašo in potem pred molžo nazaj v hlev. Ja, tudi ko smo se dogovarjali za ta pogovor, ne, mislim, da sem te ravno zmotil na traktor oziroma med preganjenjem, ko si jih peljal na pašo. No, to je bilo pa malo drugače, v bistvu sem pa takrat sedel v traktorju, na prikolici je bilo 6 krav, ki sem jih peljal v planino, na planino za prikraj nad Drežnico, ker imamo poleti na tisti planini 15 krav, tako da so v bistvu celo poletje krave tam in se lepo pasejo, tam jih molzejo, tam se dela tudi sir. Zdaj, ta poletna sezona, ko so krave na prostem. Tako, ja. Ker pač zgorno Posočje ima kar tradicijo tega planšarstva, no, mlečnih planin in ker po tistih vasih nimajo dovolj krav moznic, potem tudi mi vozimo tja, da pač imajo več mleka, da je več sira in tako dalje.
Ja, se pravi, od 40 krav moznici, potem kar nekaj mleka se nabere to v enem dnevu. Ja, je sicer, kako bi točno rekel, v enem dnevu ne morem točno reči številke, zato ker pač številka niha. Lahko pa povem, da na leto namolzemo okrog 230 tisoč litrov mleka. Od tega potem nekaj itak porabimo za krmljenje telet, nekaj pridejo animalci. Tu je sicer ušteta tudi številka, ki se namolze v planini. Tako da je ostalo, kar ostane, torej okrog 180 tisoč litrov mleka, lahko tudi kaj več, pa damo v mlekarno Planika. Nekaj pa tudi do sira pridelujete, izdelujete in tako naprej. Doma ne, se pa zato izdeluje na planini in v bistvu ga je tam dovolj, da ga v bistvu lahko shranimo in ga imamo čez celo leto. No, še ena zanimivost, ki si jo omenil, je tudi ta. Na tej vaši kmetiji se je kmetovalo že stoletja in vaša hiša, ki stoji na tem mestu, je na redkih v zgrad, oziroma stav po lomu, ki ni bila porušena v prvi svetovni vojni. Tako je. To je bila, čez lom je pelala tretja frontna linija na Soški fronti. Najbližji se je v bistvu fronta približala v 11. ofenzivi, to je bila predzadnja ofenziva, ko so, v bistvu je bila tam na sosednjem hribu. Prva bojna linija, tako da se pač tu redno letele kakšne granate in podobne zadeve. Naj pa povem tudi ta zanimivost, da je recimo cerkev, ki je na griču in najbolj izpostavljena, prav tako ni bila porušena v prvi svetovni vojni. A, to je cerkev, ki jo vidimo tule čez okno, ko se pogovarjamo. Tako je, tako je. Komu je posvečena? Posvečena je svetemu Primožu in Felicijanu. No, ne bova še nekaj rekla proti koncu tega najnega pogovora. Že na začetku sem omenil, da si dejal, da je življenje na kmetiji super, da je fajn, da že od majhnega si v naravi, predeluješ hrano in znaš tudi ceniti. Ti je bilo vedno všeč, da prihajaš s kmetije. Včasih, ko se s kom pogovarjamo, je morda komu od mladih ljudi nerodno, ne, da pove, ko pride v Ljubljano, ko študira tam, kjer študiraš tudi ti, da prihajaš s kmetije. Kako pa je bilo pri tem, si imel ti kdaj kakšen zadržek s tem, da bi rekel, da prihajaš s kmetije ali pa s podeželja? Ne, jaz s tem nisem imel nobenih zadržkov ali problemov, ker pač meni je bilo vedno lepo biti doma v naravi med živalmi in tako dalje. Mogoče edino to, ko si pač mlajši in imaš mogoče malo kakšen odpor do dela in pa tle veš, kako je s tvojimi recimo sošolci, ko imajo recimo cel popoldne fraj in tako, ti pa pač, ko priješ domov, no, sej, smo imeli tudi mi fraje, caj, da se igrati in tako dalje, ampak vse jih nekaj je bilo treba pa tudi pomahati in pa tle takrat je bilo, ja, kako pa jaz pa moram pa to pomahati, oni imajo pa fraj in tako, ampak če zdaj pomislim, hvala Bogu, da sem tudi tako delal in da sem tudi pač s tem, ja, dobil neke delovne navade. Ja, praviš, da si vedno rad pomagal, pri katerem pravilu pa nikakor nisi smel manjkati? V bistvu, to je tisto poletno grabljanje senožeti, oziroma pri nas rečemo krasnežet. Tam je pač taka zanimiva zadeva, ker v bistvu tisto se hrabi na roke itak, tam nas je vsaj 10, še več, če več ko nas je, lepše je. In cel dan si tam, delaš v miru, se pogovarjaš med sabo, tudi se usedeš, zapoješ, tralala. In potem je pa tudi fajn zato, ker se v bistvu ohranja ena taka zanimiva tradicija, ko se v snežeti grabi, se potem ob robovih, seveda, ko rasejo leske in druga drevesa, se potem kakšne kar velike veje, vsaj 5 metrov visoke, razvejane, se jih useče, se jih da na sredino snežeti, se jih pač tako prekriža, da je potleh čim bolj razprostrt, da so veje čim bolj lepo razprostrt in potem se na te veje basa seno in se potem v bistvu cel kup sena vleče navzdol pa se nažeti. Ja, in še posebej lepo je, ko vas je veliko, ne? Ja, seveda. Prava družba. Seveda, seveda. Tako. Martin, če greva zdaj še nekaj let nazaj, torej to tvojo mladost in šolsko obdobje, osnovno srednjo šolo. Zdaj, srednjo šolo si obiskoval v Šempetru pri Gorici in sicer program kmetijsko-podjetniški tehnik in menda si se udeležil različnih tekmovanj, ne? Med drugim si usvojil tudi zlato priznanje iz geografije. Zakaj ti geografija tako všeč, ti še danes se rad
z njo spoznavaš nove kraje in tako naprej. Ja, no, če gremo, ker tako predvsem v osnovni šoli sem ja res obiskoval skoraj vsa tekmovanja in znanja, kar jih je bilo, pa tudi športno tekmovanje, no, ker sem očitno bil multipraktičen. Ne vem točno, za ki sem v bistvu na vsa tekmovanja, niti nisem silil, ampak ne vem, pač zdelo se mi je, da sem sposoben se tistih zadev naučiti. Tudi malo je bilo spodbude strani učiteljev in sem se pač seveda teh tekmovanj redno udeleževal. Ta geografija je pa, ne vem, že odvedno mi je tako zanimivo, ko smo se kam, ne vem, šli na izlet in smo zmeri s sabo vzamljali Atlas Slovenije, spremljali recimo po poti, kje se vozimo, zapisovali smo si na papir vse kraje, skozi katere smo se pelali, potem kar puhnokrat smo šli tudi v hribe, tudi še zdaj grem rad, zato ker pač to navdušenje me pač tata predal nekako in mi je lepo jeti v hribe in zmeri tudi, ko smo bili v hribih, smo spraševali, kje je tist hrib, kje je tisto, kod je tisto in potem, ker že poznaš v bistvu nek kraj, nek hrib z določenih zornih kotov, si potem že v glavi sestavljaš nekako zemljevid, kje si, kod je katera zadeva. Tako da tudi zdaj še zmeri pač rad spoznavam druge kraje. Predvsem recimo, ko se peljem z avtom v Ljubljano na študij, ponavadno, ko grem v Ljubljano, se mudi, tako da grem po najkrajši možni poti, ko pa grem domov nazaj, je pa malo več cajta in se skor izmeri zapeljem po kakšni drugi poti, tudi že mrz, ker makedam sem prevozil in s tem pač spoznavam nove kraje. Ja, iz Ljubljana do Kanalskega loma, kjer živiš, je kar ne dobro dobri. To je baš res priložnosti, da vidiš krajino. Ja, ja, v bistvu lahko spoznaš celo, kako bi rekel, severozahodno Slovenijo. Ja, pa še en podatek mi je prišel na uho in da sicer, da si srednjo šolo končal z nazivom diamantni maturant, torej to pomeni, da si imel vse točke na maturi. Ja. Na ključje ali trud štiriletnega dela? Najbrž, malce sreče, tudi treba imeti za vse točke, ja, ampak vendarle vseeno, no, kaj ti ta naziv pomeni? Konec koncev tudi ni tako daleč nazaj, ne? Kakšno leto, dve. Ja, v bistvu, če tako pogledam, v bistvu niti nisem neki, ne bi rekel, se hvalil okrog s tem, bil ponosen na to in ne vem točno, zakaj ne, mogoče bi celo mohel malo bolj ceniti ta uspeh. Tako je pač, nikoli nisem imel problemov v šoli, bil sem, tudi v srednji šoli sem že bil v dijaškem domu, tam sem imel kar puhno cajta, tako da smo delali vse, se družili, igrali nogomet, imel sem tudi dosti cajta za se učiti, tako da sem v bistvu vse letenke naredil z odličnim uspehom in potem tudi to zadnje leto, četrti letenke, je bila korona, bili smo večinoma doma, ampak sem pač bil nekako strikten do sebe, da sem naredil vse tiste naloge, ko so nam jih profesori zadal in verjetno je pač tudi ta plod sprotnega dela potem tudi uspeh na maturi. Ja, kaj ti je dejal, brat, potem, ko si se počel na maturi? To je bila pa, v bistvu je bilo lih... Bratska šala? Ja, bratska šala in še bratran se je pridružil. Ko smo v bistvu po podelitvi, sem takrat šel takoj na planino, ker smo bili takrat na vrsti za par dni za možo in za pomoč v sirarni in podobno. In smo šli seveda vsi trije, pa še ostali so bili gore, no. In takrat sem kar en mesec verjetno malo poslušal zbadljivke strani vrata in vratranca, da če slučajno česa nisem vedel, je bilo takoj, ja, kako ne veš, sej si diamantni maturant, ti bi to mogel vedeti. Tako naprej, ja, malo so se hecali ven z mene, ampak neč kitara. No, potem pa je prišel čas, da se odločiš za študij in odločil si se za študij zootehnike. Zakaj je pravzaprav ta študij, kaj je pretehtalo v to korist? No, pa če je zootehnika oziroma znanost o živalih, zato sem se pa pač odločil, ker imamo doma živali, to zmeri sem z njimi v stiku, veseli me delo z njimi in zato sem se pač odločil za ta študij, no. Ti je študij všeč? Pa ja, mi je, ja. Naučiš se precej novega, nekaj sicer vem tudi že srednje šole, ker sem pač obiskoval kmetijsko šolo. Je pa predvsem lepo mi hoditi na faks, zato ker imam fajn sošolce,
dobro družbo in je zmeri lepo, pač, ko greš na predavanja, se med odmori družiš, pošališ, greš na kafe in tako dalje. Praviš, da rad prihajaš domov, tule v Kanalski lom, prideš vsak konec tedna domov? Ja, če se le da, čim prej, no, ker sej je lepo tudi v Ljubljani, ampak doma je pa se lih najlepši. Ja, tako. Kakšni pa so tvoji cilji in načrti zdaj študij, na kateri stopni študija si, se počasi zaključuje? Kje pa se vidiš po koncu študija? No, trenutno obiskujem drugi letnik do diplomskega študija za tehnike, tako da seveda najprej diploma, potem se bom verjetno vpisal tudi na magistrski študij. Kako bo dalje, kot se bo moja karjera razvivala, pa v bistvu puščam odprte možnosti, no, lih to je bilo, ne vem, lahko en mesec nazaj, ko smo prespali pri enem od kolegov in me zjutraj pri zajtrku smo pač sprašvala je njihova mama, da kam bomo pač šli, se zaposlili, tralala. In jaz sem rekel tako, da lahko bom doma, lahko bom na kmetijskem zavodu, lahko bom na, ne vem, v Ljubljani, na ministrstvu, lahko bom tudi v Bruslu, tako da puščam možnosti odprte. Ja, seveda. Sanje so dovoljene in možnosti pa tudi. Dejal si, da si zelo navezan na kraj, na vas, iz katere izhajaš in si res vpet v tukajšnje lokalno dogajanje. Vključa se tudi v športno-kulturno-turistično društvo Lom. Kakšne dogodke pripravljate? Zdaj že ime pove, ne, da gre najprej za šport in kulturo, pa še kaj več od tega. Ja, v bistvu je to tak društvo, ki povezuje naš kraj, poleg Kanalskega Loma še Tolminski Lom, ki bo sta v bistvu zelo blizu in je to za nas en kraj, čeprav sta imensko ločenega. Ta kraj tu naživi okrog 200, pa ima društvo čez 100 članov in prirejamo pa različne športne turnirje, predvsem nogomet, potem tekaško-kolesarski vzpon, potem kresovanje, pa različne, no še turnirje imamo v Pikadu in Briškoli, to je na Primorska igra s kartami. Potem pa še za Božič naredimo tako kulturno dogajanje in še veliko drugih zadev, v bistvu na koncu rata na leto več kot 20 dohodkov. So najbrž tudi dobro obiskani. Ja. Če so samo člani, pridete pa si veliko. Ja, več ali manj so, ker ja, ja. Dobro obiskani. No, si pa tudi predstavnik vašega lokalnega društva v občinskem svetu občine Tolmin. Zakaj si tam prizadevate, oziroma ste dovolj slišali tudi tam? No, tako je, da ta svet smo ustanovili jeseni, tako da trenutno še nismo bili zelo aktivni na pač, področju mladinskih problematik. Trenutno se bolj ukvarjamo s tem, da je mladinski svet zalaufa, da naredimo pač vse tiste začetne korake, jih v bistvu vsak društvo, vsak svet mora narediti, da potem lahko začne z normalnim delovanjem. No, kot sem že pa tudi v uvodoma v predstavitvi povedal, si pa tudi novi predsednik društva podeželske mladine Primorska. Kako si se lotil te nove naloge, še ene naloge več v tvojem življenju? Kako veliko je tudi vaše društvo? Ja, naše društvo je v bistvu po površini pokriva največ območje v Sloveniji. Pokriva skoraj celotno Primorsko, kar pomeni 22 občin. Članov nas je trenutno nekaj več kot 100. Društvo je sicer mlado, društvo je staro 3 leta. In je pa malo problema, ker je večina članov neaktivnih. Pa pogrešam predvsem tiste mlajše, torej od nekod od 15 do 18, 19 let, torej tisti, ki še obiskujejo srednjo šolo. Se pravi, to je ena od nalog, morda, ne? Ja, v bistvu je ena. Tebe in tvoje ekipe. Tako je, ja, da je v bistvu dobimo take člane, ki bodo aktivni, ki bodo radi prestopili, pomagali. Po mojem je predvsem problem tak, ker imamo premalo nekih stikov v živo. Je pa to seveda povezano s tem problemom, da res pokrivamo zelo veliko območje. Ja, tudi precej razgiban teren je in tako. Tudi, ja, ja. Tudi to. Ko si omenil Kanalski Lom, koliko hiš je v tem vašem zaselku oziroma v vaši vasi?
No, v kanalskem lonu je, mislim, da je 56 številk hišnih, zdaj nekatere hiše so žal prazne, potem pa še v talminskem lonu jih je, mislim, da 44, torej skupno je 100 hiš, nekatere seveda je prazne, tako da je okrog 200 prebivalcev ima lon. Koliko ljudi pa se ukvarja z kmetijstvom, recimo? Ha, to je pa dobro vprašanje. V bistvu tu smo, mi, ki imamo 40 muznic, potem je še eden v talminskem lonu, ki jih ima še nekaj več, potem pa še dva, ki ima eden, jih ima okrog 20, drugih ima okrog 10. To je muznic, ki pa tle vsi oddajamo mleko v Planiko. Poleg tega je pa še puhno takih, ko imajo dojilje doma, po par dojil, pa nekateri imajo koze, nekateri ovce, tako da v bistvu na koncu se kar nabere precej takih, ki se več ali manj, ja, tudi delno ukvarjajo s kmetijstvom in tudi pač skrbimo za to, da je naš lom lepo obdelan, da se ne zarašča in tako. No, zdaj sva nekaj govorila o teh lokalnih zadevah, zdaj pa samo en preskok, ne, si pa tudi novi član nadzornega odbora pri Zvezi slovenske podeželske mladine, ki letos praznuje 30 let. Kako so te, pregovorili oziroma kako si privolil, da si tudi tam dejaven in upet? No, to je bilo pa na dan občnega zbora, ko sem postal predsednik društva podeželske mladine, je do mene pač prišla generalna sekretarka Zveze, ki prav tako izvira iz našega društva, mi pač rekla, da me na Zvezi vidijo kot primernega člana za enega člana nadzornega odbora, no. In no, takrat takoj nisem rekel ja, ne, seveda, za vsako tako zadevo mora človek si vzeti cajt, da premisle, ampak se mi je zdel en tak dober korak naprej, no, da se pridružim ekipi Zveze in zato sem pač tudi privolil, no, to, za to funkcijo. Koliko let si že član, bomo rekli, krovne zveze slovenske? No, to sem član od marca. A, tako ja, je na frišno. Na frišno, ja. Ja. Torej se ni še spletlo, ali pa ni še toliko spominov se nabralo, ali pa tukaj anekdot, ne, ker vsakega izmed sogovornikov vprašamo tudi po kakšni anekdoti ali zanimivem spominu, no pa vendar, nekaj mesecev pa je že od tega. Kakšen dogodek že tak, ki se te je vtisnil spomin? Ja, no, mogoče, v bistvu sem član društva našega, sem član dve leti in bi jaz kar, tam je neka taka anekdota, v bistvu z prvega dohodka, ki sem se ga odeležil kot član društva, to so bile kmečke igre na Horenskem, pri društvu Krajinske in Tržiške podeželske mladine, ko v bistvu takrat je bilo tisto koronsko leto in nismo okrog, oziroma ni bilo kmečkih igr na eni lokaciji in zabave in tako, ampak smo se v bistvu z avtom vozili od ene kmetije do druge, gor po Horenske, okrog Kranja. In potem zvečer je bilo, sem pa z eno od njihovih članic govoril in je v bistvu rekla, da je ta organizacija res taka, da ne vem, kako bi jo niti opisal, lepa, fajn, ker v bistvu ni važno, kakšen si, kdo si, odkot prihajaš, v tej družbi se res počutiš sprejeto in takrat, no, ker sem bil prav na frišno noc, sem mislil, očitno, če ena taka, no, reče, ker je že puhno let upeta v to, če to reče, potem res nekaj mora biti na tem in zdaj po dveh letih res temu lahko samo potrdim. Lahko potrdiš, ne? Ja. No, morda v Zvezi ali pa v društvu podeželske mladine Primorska tudi kaj zapojete, zato ker vem, da ti tudi pevsko področje ni tuje, ne? Ob začetku študija si začel prepevati v enem posebnem primorskem zboru, ne? Kako mu je ime? Tako je. To je Primorski akademski zbor, poimenovan po Vinku Vodopivcu. Torej Primorski akademski zbor Vinko Vodopivec. In kdo sestavlja pravzaprav ta zbor? Ta zbor sestavljamo pretežno študentje iz Primorske. Vse nam pridružijo tudi drugi člani, pač iz drugih regij Slovenije. Smo pa večinoma res vsi študentje. Zato tudi akademski pevski zbor. Trenutno vas je? Trenutno nas je 30 aktivnih pevcev. Sam pojem prvi tenor, ker to je bilo pač na prvi vaji, vedno dirigent, preizkus, v bistvu to je sposobnosti, višin, nižin in tako. In me pač takrat, jaz sem pričakoval, da me bo dal med druge tenori, vem, da imam pač malo višji glas za pet, ampak
tam mi je dal med prve tenore, kar pomeni, to je najvišji glas. Sicer malo sem se začudil, ampak sem si mislil, lej, ti si dirigent, ti veš, tako da je, če si me dal, ti je že veš, zakaj si me dal med tist glas in no, še zdaj ustrajam pri prvem tenorju. Veliko krat govorimo o enakopravnosti, ne? Pa tudi na tem področju je tudi kaj deklet v zboru? Ne, to je moški zbor, tako da je deklet ni, verjetno bo tudi pač tako ostalo, ker tudi moško zborovsko petje je pač nek poseben čar. Ja, zagotovo. Zdaj, če poješ v akademskem zboru, a potem poješ še kaj druge, recimo v domačem cerkvenem pevskem zboru? Ja, pojem tudi v cerkvenem zboru. To je pač, težko je primerjati level petja na, seveda v Ljubljani ali pa tu, ampak se jih zdi se mi pač prav, da predvsem pri mašah poustvarjaš neko tako malo lepš bogoslužje s svojim petjem. To je župnijski pevski zbor, ki se imenuje, oziroma katera župnija? No, v bistvu to je zbor podružnične župnije v Lomu, tako da pač pojem tu ja, v naši prej je bila župnija, zdaj smo pa pač podružnica. Aha, in to je podružnična cerkev, o kateri sva že na začetku govorila? Ja. V tej cerkvi pojete? V tej cerkvi, ja. Tako. Vendar nisi pa aktiven samo na pevskem področju, ne? Pri tej podružnični cerkvi. Ampak skrbiš tudi za to, ne, da zvonovi zvonijo ob pravi uri. Na kakšen način? Ja, tako je, ja. Sicer zdaj jih več ne vlečemo na štrik, kakor se je to delalo včasih. Zdaj pač imamo elektronski programator, ki tudi seveda elektronsko gnane zvonove. Je pa treba se jih tudi program poznati, da nastaviš zadeve tako, kot je treba. Potem to drži tudi, če te ni doma, ko si v Ljubljani, ne? Ja, seveda. Se je pa tudi že večkrat zgodilo, da sem recimo jaz mogoče, če za vikend nisem prišel domov, pa potle da je bila maša ob nekaj drugi uri in je bilo treba to nastaviti in potem me je mama klicala in sem jaz narekaval točno, kjer gumb more pritisniti, da je potem v bistvu ona usposobila, da je potem bila ura, no, da je bilo v ta pravi uri. Ja, hvala Bogu za mobilne telefone. Tako je. Zato nadaljamo. Si pa tudi dejaven animator na oratoriju, da je. Ja, to je pa pač župnija Most na Soči, ki združuje v bistvu osem crkvaja skupaj, ja. Tako da je mi po let vsaj en teden pobere tudi ta oratorij. Je pa lepo, no, tudi se z otroki ukvarjati, tako da je fajn in zato tudi za zdaj še pred tem ustrajam, čeprav imam res veliko tudi drugih aktivnosti. Ja, je neko zadovoljstvo posebno in čar. Ja, je res. Predaje vse te svoje izkušnje znanje na mlajše generacije. Ja. Morda še eno stvar, ki sem jo opazil, no, ko smo prihajala v to sobo, pa tudi zunaj, na mizi sem opazil, da imate časopis Tednik družina. Tudi na steni vidim, da visi slika Janeza Pavla II. V predsobi. Torej, to pomeni tudi, da je bila res vera pri vas vedno doma. Ja, vedno je bila doma in še vedno je. Tako, jer smo pač dejavni v župniji tako s petjem, pa sestra, mama, z branjem, bežnarjenjem in podobnimi zadevami. No. In ste tudi najbolj potem glede na to, da je toliko otrok, med sabo tudi v kakšnem botrskem odnosu, birmanskih krsnih oziroma... Predvsem birmanskih. Zdaj mislim, da je mu vratu je sestra, botra, lahko da še kaj točno ne vem, no, vse. Ja, sem pri tako veliki družini človek že malo zamešal, da je komu botra. Ja. Še za svojega morda ne veš. Ne. No, za svoje, hvala Bogu. Malo šalo na stran. Martin, počasi se zaključuje tale najin pogovor, moram reči, da zelo prijeten in poven vsebinsko. Torej, ob vsem, kar si povedal, ob vsem, kar si želiš, imaš vizijo v življenju, kako vse to vpliva na tvoje življenje in na delo na kmetiji in na tvoj prihodnji odnos, kaj bi rekel? Ja, to je kar tako zanimivo, kompleksno vprašanje. Ne vem, v bistvu, ker sem vpet v kaj dohajen,
v različne organizacije. No. Mogoče s tem predvsem nabiram izkušnje in nek širok spekter znanja, ki bi mi potle potencialno lahko prišel prav naprej v življenju. In tako da kam pa me bo prineslo, pa kakor sem rekel že prej, bomo videli. Ja, morda se naše poti še kdaj srečo in resnijo. Ja, mogoče pa. Martin, čisto za konec še dve kratki vprašanji, ki jo zastavimo vsem sogovornikom v podcastu Mladost na kmetiji. Če bi te nekdo vprašal, biti kmet je lepo, ker? Ker delaš na prostem, v naravi, predeluješ hrano in jo potem, ker si sam predelal to hrano, tudi veš, koliko je ta hrana vredna, da jo znaš ceniti. In še drugo vprašanje, mladost na kmetiji je zanimiva, saj? Spet zato, ker si obdan z naravo, imaš v bistvu otroško igrišče brez ograje, ni omejeno, lahko greš, oziroma skoraj kamor ti paše in res lahko tudi delaš zelo več reči različnih, kot pa če bi živel nekje druge, mogoče v mestu ali tako. Hvala lepa, super Martin. To je bilo vse v tokratnem podcastu, drage poslušalke, cenjeni poslušalci. Martin, srečno, vse dobro na poti, kamorkoli te bo že pot zanesla. Hvala. Vabljeni še naprej, torej, da spremljate zanimive zgodbe slovenskega podeželja. Za danes pa toliko.